Dober dan. Jutro smo se zbudili s presenetljivo novico, ki je bila dalj časa pričakovana, da je namreč sveti oče sprejel odstop ljubljanskega nadškofa in mariborskega nadškofa, doktorja Stresa Antona, Marjana Turnška, mariborskega nadškofa. Rekli sva, nepričakovana in nepresenetljiva novica. Zakaj? Dolgo časa se je govorilo, da bodo konsekvence prišle, češ da komisija raziskuje vse možne dejavnike te afere, ki je težka preko 1 milijarde evrov in v še večjih milijardah in neugotovljivih milijardah moralnega kapitala. Ne? Ampak zdaj, jaz sem kar malo presenečen, po pravici povedano, ker gre očitno za radikalne reze. Ja. Zdaj tako, po mojem, na eni strani je očitno, da sveti oče Frančišek, da je potegnil določene poteze v samem Vatikanu, da se je med drugim lotil občutljive čistke v Vatikanski banki, ki velja za eno od manj transparentnih finančnih inštitucij na svetu. Pustva, je to pralnica denarja ali je to davčna oaza, je to mafijska banka ali kaj četrtega, ne zadošča, da rečeva, da je netransparentna in da je Vatikansko poveljstvo sklenilo potegniti neko potezo, ki je zelo tvegana, in ki je v preteklosti po vsej verjetnosti botrovala tudi kakšni papeški smrti. To je ena stvar, druga pa tako, da če že čistijo v Vatikanski banki, potem je skrajno smiselno in nujno in razumljivo, da so se lotili tudi posledic finančne polomije v Mariboru, ki je pa tudi epohalnih in globalnih razsežnosti. Zdaj, jaz sem danes gledal podatke o tem, pravzaprav kakšne so prijavljene terjatve v stečajnih postopkih za Zvon 1, Zvon 2, Gospodarstvo Rast in druge gospodarske družbe, posredno ali neposredno povezane z mariborsko nadškofijo, in je seveda cifra precej severno od številke, ki jo je januarja 2011 omenjal rimski tednik L'Espresso, ko je pisal o 800 milijonih. Te prijavljene terjatve so čez milijardo. In se bo s tem v prihodnosti ukvarjala slaba banka, pa kdo ve še, katere vse finančne in proračunske inštitucije v državi. Pri vprašanju zakaj, je pa po mojem treba iti tja v 90. leta, ko je vrh Slovenske rimsko-katoliške cerkve ali pa mariborska škofija, zdaj tukaj nimam čisto jasnega odgovora, sklenila, da se postavi na neko izhodišče, ki je značilno za marksizem. Točno, ja. Se pravi, takrat so sklenili, tako prav po marksovsko, da zato, da bi oni imeli dobro delujočo duhovno nadstavbo, rabijo imeti podstat, finančno materialno bazo. Ja. In so potem skočili v ta bazen finančne baze, materialne baze, ne zavedajoč se, ali v tem bazenu je voda ali ne, predvsem pa niso vedeli, kako upravljati s tem bazenom. Pa so najprej ustanovili Krekovo banko, pa je prodali kar uspešno, pa so potem ustanovili Krekovo družbo. Potem sta pa z tega nastala Zvon 1 pa Zvon 2, potem so pa začele delnice rasti in bolj kot so delnice rasle, bolj so naraščali finančni apetiti. Meni je bilo popolnoma jasno,
da se ta logika ne more izidati in da je bo enkrat konc. Žal sem pa mislil, da bo moje življenje prekratko, da bi to videl. Ne. Pa ni, ne, hvala Bogu, v redu je to. Ne. To, kar je 20 let zdaj Slovenska cerkev počela in s čimer očitno Vatikan obračunava, jaz bi temu dal status epohalnosti. To se pravi, dogaja se nekaj zgodovinsko radikalnega, nekaj, kar se v zgodovini Slovenske cerkve še ni zgodilo. Ne. Ker Slovenska cerkev je bila, dobro, pustimo pač feudalistično ali pa postfeudalistično obdobje, ki je bila vezana še na drugo logiko, ki ni imela recimo za slovenskim jezikom, kulturi in slovenskim narodom nobene zveze. Ne. Ampak potem, ko se je pa enkrat začela ta prevezava med slovenskim jezikom, narodom in pa med cerkvijo, ki je postala prav tista, prava povezava, ne, ki je ena od najbolj temeljnih dokazov slovenskemu narodu o trdnosti te Blut und Boden, to se pravi kri in zemlja, povezave, ne, da se je to zamajalo, to se je pa šele zdaj zgodilo. Ne, in recimo to, kar je Maribor naredil, da je šel v bistvu v najbolj moderno logiko, borzno, posredniško, pidovsko, skratka v veriženje kapitala in pa financ, ne, je v bistvu samo na modern način izpeljana logika denacionalizacije pač predmodernega tipa, ne, kar ti zasedeš največje pozicije. Si v Triglavski narodni park v najbolj vitalne pozicije, slišim, da slab Savica celo zdaj, ne, in Pokluške gozdove praktično so in veljalo je, tudi jaz sem to tako videl, ne, če kdo garant za to, da bo zemlja pač slovenska ostala in vezana bila na kulturo, na Blut und Boden ideologijo, je pa to cerkev, ampak ravno to zdaj ni res, ne, da se ljudje v bistvu v starem režimu, v starem komunističnem režimu po ideologiji Blut und Boden danes čutijo bolj varovane kot pa po cerkveni ideologiji, zato ker zdaj izsekavajo neusmiljene gozdove po tržni ceni in jih izvažajo v Avstrijo, medtem ko lesno-predelovalna industrija v Sloveniji pa crkuje, ne. Ja. In hočem to povedati, ne, da ima to mnogo hujšo aplikacijo kot samo ekonomistično. Gre za rahljanje tistih res starih pravezij oziroma arhetipskih pojmovanj. Na tleh leže slovenstva stebri stari. Ja, na tleh slovenstva. Na tleh leže slovenstva stebri stari. Ja, to se zdaj le zgodilo, mislim. Ja, to se je zdaj zgodilo. Mislim, ne zaradi viharja. Ampak to hočem reči, poglej ali ne. Če se spomniš leta 1978, ne, je bili takratni cerkveni strategi so bili nekako toliko pametni, toliko modri, da so razmišljali, kaj bo pa potem, ko bo ta žlahtni aristokratski gospod, škof, ki se mu je rekel Jožef Pogačnik, ne, pesnik in tako, ne, ampak gospod, ki je vzdržal svojo pozicijo, ko bo on umrl, ne, so začeli razmišljati in so 1978 leta so pripeljali iz Švice, tedaj neznanega, in pa predvsem od slovenskega politikuma in vseh teh notrnih problemov za dosti oddaljenega Alojzija Šuštarja. Ja. 1980 leta, to je na letu, ko je umrl Josip Broz Tito. Ja. Sta bile dve novi imenovanji, en je bil Alojzij Šuštar in drugi je bil ne za nadškofa, pač pa za škofa, Franc Kramberger, po 2 letih pač preigravanja okrog tega, kdo bo naslednik Maksimiljana Držečnika, ki je umrl tudi leta 78 in leta 80, ko je bil imenovan Franc Kramberger, je bilo dokončno jasno, da je na stranski tir postavljen Vekoslav Grmić, ne, kot v bistvu človek Rdeči škof. Tako, rdeči škof, socialista. Ne. No, in potem se je vzpostavila neka nov vzorec, v kateri je pa Alojzij Šuštar izredno uspešno igral vlogo skromnega človeka in skromne cerkve, ki korespondira še za tisto skrvjo oblito cerkvijo iz komunističnega preganjanja v času po drugi svetovni vojni, ko je režim zatiral vernike, jih diskriminiral na vsakem koraku in tako naprej, kar je fakt. A ne? In potem pride srečni trenutek, a ne, to je bilo pa leta 1996, ko nadškof postane Franc Rode. In v bistvu te iluzije razpodi, ne, kot oblake. A ne? In to mu pa priznam. Ne. Franc Rode je dejansko najbolj transparenten škof od vseh škofov, kar sem vse povedal. On je vse povedal v najkrajšem času. Ja. Ne. To se pravi, on je zelo jasno povedal in to mu štejem boš se mogoče smejal, jaz mu to štejem v plus, ne, to mu štejem kot kvaliteto. Ne. On je v najkrajšem možnem času otresel nas vseh možnih iluzij, povedal, da cerkvi pripada ta moč, oblast, denar, čast in posebno mesto. Ne.
In tukaj ni bilo nobene dileme, si pač rekel, da ali pa ne. A veš, ni bilo tisto, navzven smo skromni, navznotraj imamo prikrite cilje, ali pa nekdo je skromen, pa je mogoče samo nekdo v igri nekoga drugega in tako naprej. In to se je potem izčistilo in izjasnilo v najkrajšem možnem času. Ne? In jaz sem takrat osebno sprejel, ko so se te pozicije izčistile, da cerkev pač takšna je, da to pač tako je, da se s tem pač na ta način pač ne morem strinjati, da v tem pač ne vidim evangeljske pozicije, ampak v redu, to pač tako je. Ampak hkrati se je pa od takrat naprej v pogledu Vatikana, to se pravi na relaciji Vatikan-Ljubljana, začela dogajati nekaj čudenega. Nekaj, kar navzven nikoli niso prodali kot nesporazum, ampak vendar je bilo pa čutiti, da nekaj ni v redu. In kar poglejva. Najprej je bil, da je bilo to 2004, ne, je bil Na kaj misliš? nadškof Rode kazensko povišan. Se pravi, povišan tako, da mu ni bilo všeč. Ne? 2004. Ne? Potem pride njegov naslednik. Tisto odhajam v generalštab, iz bojnega Tako iz bojnega polja na generalštab. Ja. Potem pride njegov naslednik Alojzij Uran, ki je odstopljen leta 2011. Potem pride njegov naslednik Anton Stres, ki je odstopljen zdaj 13. Ne? To so zdaj že 3 zapovrstjo. Potem imamo škofa Krambergerja, ki je odstopljen tudi 11. A ne? In potem imamo Turnška, ki so se pravi, 5 zapovrstjo jih imamo. Ne? Ampak zdaj tako. Nobeden ni več vzdržal svojega mandata. Jaz pa kuvertiram naslednje poteze. Ne? Zdaj, imamo apostolskega upravitelja v Ljubljani, Andreja Glavana, danes postavljenega. Andrej Glavan, novomeški škof, ne? Tukaj nimam prognoze. Ne? Upravitelj apostolski v mariborski nadškofiji, ne? Ki prihaja iz Celja, je pred desetletjem bil član gospodarskega sveta mariborske škofije. In ta gospodarski svet je sprejemal pač strateške odločitve o tem, kako bo mariborska škofija pa nadškofija pravzaprav postala vitalni igralec na slovenskem ekonomskem polju. Član tega istega ekonomskega sveta, ne, je bil sedanji pravkar odstopljeni nadškof Stres in pravkar odstopljeni nadškof Turnšek in ne, tudi murskosoboški škof Štumpf. Zdaj bom pa jaz tebi postavil vprašanje. Zdaj imava pa šibko pozicijo, po moji oceni, tudi v Murski Soboti. Seveda v medetapnem položaju. Tako je, ne? Ampak zdaj pa vprašanje, ki ga ti ponovadi meni postaviš, je what's the name of the game? Kaj ime igre? Ne? Jaz mislim, da je to pravo vprašanje. Očiščenje in pomlajenje. Zdaj je tisto... Veš, mislim, mene so danes zjutraj prvi SMS, ki sem ga dobil, ne, je v njem pisal katarza, ne? Ja. Ki pa je bila seveda pričakovana že več mesecev. Ne? Namreč pričakovana je bila zato, ker je nekdanji ekonom mariborske škofije Krašovec, ne, ko je ugotovil, da bo postavljen v vlogo grešnega kozla, v nekem trenutku sklenil, da pač ne bo edini, ki bo nosil breme za polomijo v mariborski nadškofiji, pa je zbral dokumentacijo, pa je zbral zapisnike sestankov tega preimenjenega gospodarskega sveta in ne je potem naredil zadostno število fotokopij, da je to razposlal v prvi etapi vsem slovenskim škofom, ne, kar pomeni, da tudi če bi dal hkrati na internet, bi bil učink tako rekoč enak. Ne. Pravi, poskrbel je za to, da so podatki o strateških odločitvah v Mariboru postali javni. Ne. Je seveda, ne, pri teh strateških odločitvah ekonom Krašovec nedvomno sodeloval, ne, ni pa bil edini, ne, ki je... Ne, strategija kapitalizacije oziroma
to, ne, kar si na začetku povedal, ta materialistična pozicija podstati. Moramo si nabrati premoženje zato, da bomo lahko zadovoljevali duhovne cilje. Ta je nastala v Ljubljani. Ne. Maribor je nič drugega ni počel, kad hotel biti bolj pameten od Ljubljane in bolj modern od njihovega arhaizma. On je isto počel, samo hotel biti hotel je pokazati, da hodi v korak s časom, pa se temu ustrezno bolj zašil. To, kar pa jaz ne razumem povsem dobro, ne? So pa neke geste, ki so se odvijale v 90-ih letih. Ne? Ta gospodarska ekspanzija mariborske škofije je bila postavljena v 90-ih letih, s Krekovo banko pa Krekovo družbo. Sveti oče, papež Janez Pavel II, ko je prvič prišel v Slovenijo, je prišel v Ljubljano, Postojno in Maribor. Drugič je obiskal ekskluzivno Maribor. Ta gesta, ne, bi se jo dal interpretirati ne samo kot gesto podpore razglasitve blaženega Antona Martina Slomška, pač pa tudi kot gesto podpore celotni, narekovajo politiki mariborske cerkve. Iz česar se da potem sklepati, da je tedaj, ne, tudi v samem Vatikanu obstajala ideja, da je seveda primerno, ali pa vsaj v kakšni od frakcij Vatikana, da je seveda primerno, da se cerkev ukvarja tudi z ekonomsko ekspanzijo. Zdaj smo midva pri tem, kar smo midva takrat dosti duhovito razsežno in dosti odmevno tudi razpravljala oziroma na nek način se takole pogovarjala, ko je novi papež postal Bergoglio. To se pravi, prioriteta prejšnjega papeža oziroma predprejšnjega papeža Karla Wojtyle oziroma Janeza Pavla II. Je bila v bistvu antikomunizem, preurejanje sveta po ideološki osi. In kapitalizacija, ki je on v končni posledici zavrnil in je ni maral, je vendar bila v tistem prvem obdobju definitivno manjše zlo. Ne? In tudi on je do neke mere sprejemal pač to logiko. Potem, ko se je ovedel, da je napačno, je začel javno kritizirati kapitalizem, delitev sveta in tako naprej. Ne? To je v zadnji etapi. V zadnji etapi se je zelo jasno postavil proti. Če na začetku bila na dnevnem redu komunizem, ne, je potem v zadnji etapi bila kritika kapitalizma. Tako je, to je počel. Ne? No, potem pa nastopi Bergoglio in midva sva takrat, ti si takrat povedal, kako si govoril z enim njegovim jezuitskim sobratom, ne, in je on povedal, da to je človek, ki zna presenetiti, ne, zna tudi rokavico vzeti, skratka zna narediti stvari, za katere bi ljudje mislili, da jih ne bo naredil. To je zdaj že neparkrat tudi pokazal. Ne. Je zelo spontan in tako naprej, zelo socialno orientiran in popolnoma brezkompromisen pri finančnih zadevah, pri bančnih, pri vseh teh stvarih. Ne. Vsi se hihitamo, da ko naši dopisniki, recimo Toni Hočevar zadnjič napisal lep komentar, kako prelati naenkrat več nočejo nositi zlatih keten, kako prodajajo avtomobile, drage, neke stotonske in kupujejo manjše avtomobile. A ne. Oba dva veva, koga imam celo v mislih ta trenutek. A ne. Skratka... A ga je prodal? Menda ga je. Poglej, ampak to hočem povedati, da zato sem na začetku rekel, radikalnost tega loma zdaj v Sloveniji je res zgodovinska. Ne? Ker tisto, kar se je zdaj zgodilo, je pač podatek. Naslednji podatek bo pa to, kaj temu sledi. In tisto, kar je bilo zdaj že zaslediti, neke ideje o kolektivnem nasledstvu, vsaj nekaj časa. Ne? A smo spet v kolektivizmu, smo spet v komunitarizmu, skratka, spet smo v neki zbornični logiki, ki do zdaj v tej monarhični, ne vem kakšni, euforiji nikakor ne bi prišla v upoštev. Ampak je pa res pomembno, ne? Slovenija se zdaj ima priložnost odcepati od modela slovenske cerkve, ki v bistvu ni več evangeljska. Dajmo, odprimo karte. Ta model cerkve ni bil več evangeljski, ne? A veš. Za nas, ki smo bili narojeni v katolicizem, je bilo to fatalno. Celo življenje v bistvu s to schizmo živeti. Po en stran biti zapostavljen od režima in od vseh ljudi, po drug stran biti odrinjen od cerkve, zaradi tega, ker je v bistvu v ozadju delala pa finančne aranžmaje za levico, politične za desnico, delala je po principu utilitarizma in samo
koristnosti, vse to so v bistvu temeljne pozicije napuha, greha, vse tistih stvari, ki učijo, da je narobe. Ne. Skratka, Bergoglio prinaša pa nov koncept. Bergoglio prinaša pa preprosto koncept, da se duhovnik ukvarja z evangelijem. Ne. Tako, mislim, čuden. Ne. Se pravi, Ja. nekako se začne predpostavljati, da duhovnik verjame v Boga in to ne samo na filozofsko-abstraktni ravni, ampak čez moralne koordinate. A ne? To se pravi, ni zdaj problematična disputacija ideološkega tipa, ne? Ali tam za oblakom je neko presežno bitje, ki ga bomo po smrti srečali, ne, ampak v tem konkretnem trenutku imamo moralni problem, ki ga zato, ker smo to, kar smo, rešujemo takole in nič drugače. Se pravi, če imamo reževe na cesti, ga poberemo, mu pomagamo, s finančnimi lažmi, transakcijami nimamo nič, zato ker je to narobe. Veš, tako enostavne stvari. In Bergoglio je začel poosebljati to moralno pozicijo, te moralne koordinate in to je šok, ne, očitno. Ne, mislim. In Slovenija je pa na tem, ne, kako naj rečem, ona je kalcinirala na nekem presečišču, ki ni najbolj evangeljski in se mi zdi, da ni najbolj bergolijski. Ne. Zato sem že zadnjič rekel javno tako, javno v profesionalnem studiu, da sem fan od zdajšnjega papeža. Se mi zdi, da prepriča kot človek, prepriča kot papež, prepriča kot vernik. Ne? Recimo, da se bojim za njega, ali bo preživel svoj pontifikat, svoj mandat. Ampak zdi se mi, da je zdaj prav zaradi tega, ker je on tam, kjer je in kakršen je slovenska cerkev na totalni prelomnici, ker ni več referenčne točke, preko katere bi se lahko temeljila v svoji drži, kakršno je imela do zdaj. Zdaj se na najbolj zadnji ravni več ne more utemeljiti v svojem najvišjem predstavniku, tako rekoč predsedniku, ne, papežu, ker on pa oseblja točno nasproti od tega. Nima več nekega, recimo, ker dokler je bil papež Wojtyla, ki je sodeloval s CIO in z vsemi zato, da so demontirali komunizem, ker je bil komunizem v percepciji ideologije kolektivno zlo, ki ga je bilo treba iz svetovne zavesti spraviti iz zgodovine. Ne. Zdaj, Bergoglio te agende nima več. On preprosto, s komunizmom nima kaj početi. On je na drugem kontinentu sploh rojen, on te evropske travme nima, ve pa, kaj je revščina. Se z revščino ukvarja na najbolj elementarni ravni. In tega antikomunističnega refleksa, ki je pri nas povezan z politično ideologijo, obe interpretiran kot vero v slovenski cerkvi, kadarkoli, jaz o teh temah sploh ne pišem, ker če bi karkoli napisal, imaš v momentu 1000 bralcev, ki bi začeli odpirati travme. Ne? In to se mi zdi neproduktivno. Ampak to je vedno imelo oporišče, vse tja do vrha cerkve, zdaj ga pa nima več. Ne? In zdaj niti ne bo potrebno več razpravljati. Če pa bi kdo razpravljal, pa zmanjka tista zadnja referenčna točka. Ne? Predvsem gre pa za to, da je to država tja, oziroma te kraje, ta prostor, je tam okrog leta 90 do bankrota pripeljal komunizem. Zdajle je pa znaten del države do roba bankrota prepeljala pohlepna logika delovanja mariborske nadškofije. Cele cerkve in to prva. Zaradi tega, ker tisto kriza se je uradno v bistvu v Sloveniji začela šele nekaj zatem, ko je tle že milijarda luknja zazijala. Potem se je pa sramežljivo začel govoriti o tem, da je velik del te luknje na bremenu ljubljanskih oziroma slovenskih bank in da so slovenske banke na bremenu države in davkoplačevalcev. Potem se je začelo to šele razvijati in sramežljivo razkrivati dimenzije. Seveda potem so še tajkunske zgodbe prišle, potem javnofinančne, ampak pri tem je treba upoštevati tudi povezavo med cerkvijo in politiko, ki sta skupaj držala v blokadi kakšen del demokratičnega procesa. Ne? In skratka, to so same čudne in žalostne zgodbe, ki jih bomo lahko analizirali vse tja do naše smrti. Ne? Mislim, to je neizčrpen vir zgodb. Skratka, v analizi tega smo vzdržali in to prinaša neko določeno zadovoljstvo, zato ker zdaj pa res ni več neznank. Ne? Je pa liberalizirala prostor to dogajanje? Ne, liberalizirala ga ni, ga je liberalizirala medijski prostor. Mislim, odkar so se pojavile te telekomunikacijske ambicije rimsko-katoliške cerkve, so pornografski kanali dostopni na vsakem domačem televizorju. Ne? Ja, to je res. Ja. To je ena zelo simptomatična zgodba. Ne?
Ampak zanimiv, ne? Medtem ko pa... So bili pa zelo užaljeni, če si jo kdaj omenil, ne? Pa vse se ne dogaja, pa kje ste pa to videli, ne? Ja. Vse nimamo programov za odrasle. No, samo le, če se midva zdaj ozreva, recimo, to še morava reči, da ne bova predolga, pa da ne bova utrujala pač gledalcev, ne. Se mi zdi, da je 1 do 2 treba reči o izboru naslednjega škofa, ne. Moje prepričanje je, da je, če že je katarza, res čas za pravo katarzo, pač v tem smislu, bi bilo modro ponoviti to formulo, ki jo je katoliška cerkev kot vesoljna institucija naredila pač na ravni konklave oziroma na ravni Rima, ne? To se pravi, ko so pripeljali popolnoma nov vzorec v sebi. Ja, tukaj bo problem, ne? Veš, zakaj, ne? Zdaj tako, ne? Pač, če jaz delam fotorobota prihodnega ljubljanskega nadškofa, ne? Čez palc, star bo 40-45 let, kar pomeni, da je bil socializiran, študiran po letu 90, ne, kar pa hkrati pomeni, da je bil socializiran in izobraževan v duhu preganjanja sledov komunizma. Ni nujno, da je to počel v Sloveniji. Ni nujno, da je to v Sloveniji počel. Jaz bi jaz bi razmišljal na podoben način, sicer ne vem, a se spodobi govoriti v korist jezuitov, ampak sploh ne govorimo o jezuitih. Logika Bergoglje je bila ravno tem, kar so rekli, je bil jezuit izvoljen za papeža, ampak jezuiti so en tak red, ki je svoje ljudi šolal ogromno po svetu, ki zelo veliko krožijo. In če se je nekdo socializiral pač izven tega fanatično, politično tega koncepta slovenskega, se mi zdi, da je treba med takimi to iskati. In takrat, leta 78, zato sem tam začel, so točno tako razmišljali. Zato so iz Švice pripeljali nekega Alojzija Šuštarja. Mogoče je zdaj čas za to, da pripeljajo, lahko gremo celo tako radikalno delač, da je slovenska cerkev, če že hoče radikalno zagrabati svojo priložnost, lahko pripelje tudi ne Slovenca zaradi mene. A veš, bistvo je to, da je duhovnik, ne to, da je politično zaveden, ne. Bistvo je to, da je človek knjige, ne. Hočem reči, se do tega ne bo prišlo, ampak pravim samo to, da bi bilo modro razmišljati majhen bolj smelo, koražno, z pogledom vnaprej. Ne s ponavljanjem starih vzorcev in napak, ne. Jaz sem prepričan, da bo ta kadrov, se pravi, kako se že imenuje, komisija za nominiranje in akreditacije, da bo imela zdajle 3 mesece veliko dela. Se ni rečeno, da 3 mesece, veš, se lahko bo to trajalo, prehodna vlada lahko traja tudi 2 leti, recimo. Treba bo prebrati veliko biografij, slišati veliko priporočil, pa verjetno precej na širok tudi gledati. Zakaj temu dajeva težo? Temu dajeva težo prvič zaradi tega, ker je to zanimiva tema, ker smo se pač cel življenje se že gibljamo blizu tega, ampak drugi strani je pa katoliška cerkev bistveno prepletena z našo družbo in demokracijo, zgodovinsko. In kaj se v njej dogaja, še zdaj ni vseeno. Jaz sem tako pod črto rekel tako, da jaz sem osebno spoznal nadškofa Stresa in se mi je zdel zanimiv in velik človek, in to zakaj? Zaradi tega, ker je leta 85-86 kot predstojnik Komisije pravičnost in mir našel toplo človeško besedo za žrtve vojaških procesov kazenskih proti Jehovovim pričam. Se pravi, kot predstavnik rimsko-katoliške cerkve se je v kar svincenih časih zavzel za človekove pravice pripadnikov ene druge verske skupnosti. Od takrat naprej se je on meni zdel širok človek. Ko sem ga pa zadnjič srečal, je pa v neuradnem delu pogovora je bil pa nenavaden. Namreč izražal je zaskrbljenost zaradi nelikvidnosti borze. Jaz bi se osebno pač vzdržal vseh teh osebnih ocen, razen to, da kakšnega človeka pohvalim, recimo
Stres je definitivno bil odličen, oziroma je odličen filozof in tako naprej. Mogoče je škoda to, no, da je pač iz dobrega profesorja postal škof. Mogoče. Ampak kakorkoli že generalno gledano, če posplošam, pa lahko z očesom poznavalca rečem, da bi bilo zelo, zelo modro za celotno slovensko družbo, govorim, pač smo laična država, ampak za celotno slovensko družbo bi bilo pa izredno dobro, če bi slovenska cerkev sledila konceptu, kakršnega je vesoljna cerkev pokazala z izvolitvijo Bergoglja. Jaz mislim, da je Bergoglja zdaj absolutno najboljša možna formula za karkoli, in jaz mislim, da je slovenska etablirana duhovniška srenja ne dosega tega standarda. Mogoče obstajajo, oziroma sem kar prepričan, da obstajajo ljudje čiste duše in čistega srca v Sloveniji, duhovniki. Problem bi bil kvečjemu v tem, da je vprašanje, koliko so oni upravno vešči, ker to je veščina, da ti čisto administrativno vodiš tako stvar. To je veliko podjetje. To je veliko podjetje, ki ga je preprosto treba po nekih načelih znati pelati in moraš biti maček, pač, ko bodo prišli lobisti na vrata, ko bodo prišli politiki spet trkati, ko bodo prišli ti stari, da ne rečem kaj, ko vedno najdejo svojo pot do svojih lobijskih interesov preko teh ljudi, in ti ljudje so vedno ranljivi bili pri teh stvareh. Se mi zdi, da bi bilo zato iz tega razloga mogoče pametno razmišljati, da bi pripeljali nekoga iz tujine, ki je to slovensko paradigmo iz 30 let zapustil že, ali pa enkoli ni živo, enostavno. Bo pa to zelo težko, se mi zdi, da je to projekt nemogoče, ampak tudi cerkev kot celota je znala najdati argentinskega kardinala, ko je šlo za dosti slabo. A štle naslednji teden? Na dopustu sem. Že. Naslednji teden ne bo. Ja, škoda, Lik zanimiv je rata. No, nasvidenje.